Dobrodošli, dobrodošle. Danes se pogovarjam z enim posebnim gostom, po dolgem času spet uživo, ker seveda pogrešam ljudi. Mal sem še zaspan, ker smo včeraj snimali en kviz, ki bodo lahko pogledali ga v ponedeljek, ampak danes z mano prav posebej na komik, nekoč tudi basist, ne? Danes ja, pa tako. Znam kot YouTuber Marko Žerjal. Živjo, Marko! Hej, čau, čau. Kaj zdi? Ja, sem še rošil jaz, da bom mogoče kdo dejansko gledal, brez zamir, kušnik. Lepo, lepo, ker drugače imamo to sam zase, ne? No tako, nekaj vmes, no, nekaj vmes. Bolj take nišne stvari delaš, se mi zdi. Ne, večini folka sploh ni jasno, kaj se dogaja, ampak za ljudi, ki so tako malo bolj v komediji, pa je kar zanimivo. Mislim, na komiki po moje večinoma pogledamo tvoje stvari, kaj daš ven. O, kako lepo. Mal je meta, ja, bolj se pogovarjamo o komediji, ne, seveda ta dokumentarne izobraževalne narave. In smo glih pre dokumentarni, ne, prejšnji teden je vam prišel tudi dokumentarec, ne, na RTV, se ga lahko pogledate za nazaj, o slovenski stand-up sceni. Dej povej, kaj, ali si ga pogledal, kaj si kaj misliš o njem? Ja, sem ga pogledal, ja, Brgant mi je pisal, stari, sploh nisem noter. sem potem šel gledati, kaj se dogaja. Moram priznati, da meni osebno je bil malo dolg čas, nič zares tako zanimivega niso povedali ali kaj takega. Bolj nek širši oris vsega skupaj, kar se dogaja, so naredili, tako da za splošno publiko mogoče je to malo bolj dostopno kot te tvoji videi, za me konkretno je bilo precej brezvezen dolgčas. Kar so preskočili na celo generacijo vmes, se mi zdi, kaj niso? Ja, valjda, oni so šli pač delati kao bolj zgodovino, ne? Pa, ja, pa, tako je, pa, je perica, vodopivec, pa pižama in potem ste pa ti pa Eva notri naenkrat in kokošar. Tako vmes so preskočili en konkreten segment komikov, ki je, ne vem, so trenutno aktualni, malo tako, ok. Ja, brbit pa kvaliteta malo šipka, ne? Mogoče, mogoče, ja. Ne, po mojem je bil cilj bolj to, veš, dokumentarno, pa sem pa rekli, ja, pa ne moraš samo v preteklosti govoriti, se veš, ta RTV, da. So navajni živeti malo v preteklosti, ja. Evo, za tiste dva, tri, kakor to gledate, če še niste pogledali... Tri jih imamo že, kje ste folk? Ne, se to sva narabeš jaz pa ti na telefonih, ko spremljava, ne? V komentarjih je tole je link, ne, ampak naslov je sam pred vsemi, kako že, ne, lahko zgooglate in pač uživate celih, ne vem, kukor, sam pred vsemi, ja, dokumentar, film, uživate malo velike besede, ampak lahko ga pogledate, ja, to pa je opcija. Ja, ne vem, ne vem, no, meni ni bilo ful zabavno, res je bilo tako malo suhoparno, pa kaj jaz vem. Ah, meni je bilo čisto v redu, veš, ker če bi to nekdo iz, to je delo Bojan Krajnc, ne, iz RTV, a seveda, če bi to delo kdo iz naše scene, bi se po mojem spičili na hartu si, ne, pol, a veš, uno si pozal, to si pozal, ker malo smo jaz koli. Čisto možno, ampak mislim, bi šli malo bolj tako v tasočno dogajanje, ne vem, bi kazali kakšne scene iz kakšnih nastopov, ki so bili tako malo, ko je kome retavila scena, ko je bilo malo čudno. Tisti blog od Perice mi je ful dober, večer, ko so me pojedli, ali kaj že, ko je res popušen do konca, nekem nastopju, nekje, kaj bo Radlje pri Dravi ali nekaj takega, mislim, da je bilo. Si bral to? Radlje ob Dravi, ne, nisem, nisem. No, je imel nek, mislim, da je imel tam, mogoče se motim glede lokacije, ampak en nastop je imel, ki je bil res obupen, čisto je popušil, čisto za nič je bilo. Več bi imel tega, več bi imel teh zgodb, o teh bolečih trenutkih na začetku, veš, več bi imel tega, kaj se je dejansko dogajalo iz vidika komikov, kako so oni doživljali sceno. Tukaj pa so bolj nek tako splošen opis. Ne vem, prvi bil on, potem bil on, tam so začeli tisti in tako, kaj zem, ni mi spet tako zanimivo. Ne? Ni nekaj, kar bi me tako povleklo notri, kot dejansko nek opis dogajanja iz strani ljudi. Če, dosti boljši dokumentarec stand-up scene v Sloveniji se mi zdi to leto od Perice, ne? Ja, tam je, ja. Tisto res vidiš, kako je komik živel, vidiš, kako je komik delal, vidiš, kaj vse pride zraven, tisto res je zanimivo delo. Ta dokumentarec je pač tako, ne vem. Ja, sedaj, dokumentarc je pregled, ne, leto je pa sistematičen v pogledu to, kako dejansko pišeš, ja, nastopati. Dokumentarec je lahko zelo žmohten, če hoče biti. Sedaj, leto je dokumentarec tudi, kar se mene tiče. Perica je dokumentiral svoje leto, tako da samo je zabaven dokumentarec, ker Perica ima malo več občutka, kot kdorkoli je to naredil z RTV, brez zamire. Pa tudi, če zamiriš, koga briga si RTV? Ma, ja, le, se jih imamo radi, da. Ja, ne, to je bilo dobro, ki si rekel, ne, Perica, ki je enkrat bombo, ne, če bi dal kjerega kol drugega komika, bi bilo tako, ja, uno, pred enem letam, ne, ampak kjerega, Perica je zdaj dober, kur. Ne, ne, sej, po mojo tudi Perica še zdaj ima kakšen nastop, ki mu ni všeč, kako je rata, vsi jih imamo vaš čas, ne moreš se jim izogniti.
to je tista stvar, ki te vedno drži malo tako prizemljenega, veš, ki vedno te drži malo na prstih, stari, moram pisati novo, moram se truditi, moram vaditi. Ne vem, ko si glasbenik, mislim, da je ful lažje. Mislim, da ko si glasbenik, je redko kjeri koncert, je res polomija, ker ne vem, ne rabiš tega konstantnega odziva publika, kot ga mi rabimo. Mi pri nas vsak nastop je lahko fail, čisto vsak. Tudi, če so najboljše štartne pogoji in vse, še vedno lahko se ne izide, tako kot si hotel in še vedno lahko polomija. Predvsem, ko testiraš nov material, ki je takega, je lahko precej ti vzame malo, te demoralizira oziroma te uspodbudi, da si naslednjič boljši, odvisno, kakšen karakter si. Tako da, ampak tisti nastop od Perice je res tak vreden omembe, ker je na polno se razpisal v enem blogu, kako je popušeno polno. Ej, ampak zdaj le nimamo Perice na obisku, ampak Marko Žerjal, ne? A se ti spomni svojega zadnjega bombanja, bar biti? Mojega zadnjega bombanja, o moj bog. Pa tako, un ga poštenga, da mislim uno, ki si bil tako na 90%, ampak uno, kakor šel v pojedn. Ja, ja, vem, kaj, kamini bombanji, bez skrbi. Veš, da ne vem, kje bi točno izpostavil. Ti bom dal še malo za razmisliti, ne, ker problem, recimo, Perici, Perični slep nastop je tako sedmikrat boljš, kakor moj nrboljš nastop, ali pa trikrat boljš, kot tvoj nrboljš, ne. A veš, tvoj bomban je meni tako, kar v redu nastop, dva slepa pa da, mora biti malo bolj se da, ne. A veš, zdaj ti pride v izkušnje, ne, ampak kdaj Marko Žerjal bomb, ali pa enkrat, se ni rabši išta zadnjega, ne, ki tako se naspomneš, ta zadnjega nastopa, ki dve let od tega. Ja, to je to. Jaz sem sigurno, moj ful slabih nastopov sem imel v Činčinu. Iz nekega razloga v Činčinu publika se nikoli nisem uspel prav vklopiti z njo. Redko kdaj, da sem imel res dober nastop tam. Tako da, verjetno poleti, ko sem bil tam, pa sem probaval nove stvari, je bilo kaj, kar bi lahko rekel bombanje. Razen tega pa kaj jaz vem. Po nekaj časi na taki točki, da če vidiš, da bombaš, začneš malo prilagajati stvari, malo začneš crowdworkati ali nekaj takega in zvlečeš nekako, da ne spade spet tako grozno. Pač ti veš, da si bombal, ampak publika ne ve. Tako da ni tako grozno, kot je bilo na začetku, ko samo nisi vedel, kaj delati, si stavil tam na odru z mikrofonom, si se potil, ko žival, začel si kar nekrat glasno požirati, slino, ki si nabiral v ustih. On je res, ko je, ko ni samo, da bombaš, ampak je imaš občutek, da propadaš kot človek. To je zadnjič, ki boš stal na odru, ker danes naprej se več ne bom upal. Tega vseeno, vem, z leti dobiš malo samozavesti in tega, da ni več tako hudo. Imaš pa pač še vedno nastope, kjer imaš feeling, da nisi bil tako dober, kot bi lahko bil. Ko smo glih pri tem bombari, zdaj sem spomnil na leto 2016, poleti je bilo v Idgajo. In to tudi so šel jaz prvič na odr, ki so mi Freddy svetovali za eno zgodbo, ki je bila fucking zandrek, ne? Gremo cimo tako, da je bila katastrofa in ti si mi v backstage rekel, se da upaš delati 5 minut crowdworka. Stari, jaz nisem vedel, ko delam sploh tam na stage. In zaradi tega 2 let nisem šel pol na odr. A ja, to te je tako zamorilo, ali kaj? O, ja. Evo, in tukaj imamo že MC Polža, to je mladinski center, Polž predvidevam, ne? Ali pa Kitazga, ali pa MC, če je un, veš, Mike Polž. Ali pa če je Marko Cunder Polž, kaj pa vemo. Dobro jutro nazaj, Marko, in še Juri Kaluža. Kar Marko zdi. Kaj pa je? Jej, Puček nazaj. Ja, ja, in kamer nisem šel sam, veš, kaj sem je naredil? Pred novem letem sem se menil s full folka za te intervjuje, ne, ki tak, ali se ni bilo velik dela letos decembra, ne. In pa so vsi kar skenslali, ne, tako, kao, ja, ja, dajmo se nekaj dobiti pred novem letem, ja, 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 pa meni se nadal bi malo bil doma, ne. A, ja, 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 se verjamem, sej. Ko imaš tak down period, kar malo ti zabedira delati karkoli in postaneš len in delaš ful manj v bistvu. Jaz tudi sem zdaj malo neproduktiven. Bi lahko ful več delal za knjigo Odlerja do februarja, ampak vsi si delam ful manj, tako da. A, cool. To bo lahko kaj poveš, seveda je pisec pri ta teden z Juretom Godlerjem, ne? Ja, ja. Še malo pa bo ta teden z Markom Žerjalem, ne, se hecam, ne, seveda. Bom videl, če imel dovolj narje za kaj takega, ampak. Ba, stari, se ti imaš svoj YouTube. Tim. Stari, več dosega imaš svojim YouTube kanalem, kakor pa tista trapasta televizija, ampak plačujejo račune, jebige, treba delati tudi to, kdaj. So vam podaljšali sezono? So, začnemo 19. februarja, imamo naslednjo oddajo. Ja, en napovednik nared, ne, ko bo te, že veš, a si zdaj spremljal vse novice in si delal zapiske? Ne, izklopil sem in sem bil blažen v temu, da lahko ne gledam novice ta čas, ker večinoma je vse korona. Večinoma je vse korona in vem, da bomo spet mogli govoriti o koroni, ker to je glavna stvar, o kateri poročajo vsi. In jaz imam tega tako dovolj, pa nisem edini, vsi imamo tega tako dovolj. Zmanjkati načinom, kako lahko na novo obrneš to, da je pač, ne vem, fucking korona, pa cepljenje, pa karkoli zdaj prihaja. Mislim, je
Moram priznati, da to je sezona, ki se je najmanj veselim do zdaj. Ker vem, da bo spet ta jebena korona in da bo težko nabirati materiale in da bo mučno. Prejšnje sezone so bile dejansko ful carske, smo se zabavali, smo imeli novice, ki smo se mi nasmijali na polno na njih v službi zjutraj. Dobre volje sem bil zjutraj, ko sem se peljal v službo, super je bilo. Zdaj ta sezona pa malo tako. Ja, veliko korona si že napisal, da je za Godlarja. Veš koliko, veš koliko. Najslabše ene stvari še niso šle notri sploh, mislim, ker so bile malo preveč pa se. In zdaj, če bi lahko šel nazaj v tisti čas, bi jih takoj uporabili. Zdaj se toliko stvari ponavlja, da bi vzeli vse, čisto vse bi vzeli, kar je minimalno smešna korona. Jaz sem imel en joke, kao, ker sem bil dejansko sem zbolel, Godler je smučal februarje nekje v Italiji, je prišel nazaj in mene in grafika je z nečim okužil. Čisto možno smo vsi imeli korono v pisarni takrat, že? Ker sem čisto bil bogi. Ali pa, ker se tudi ko predaša, ker vi delate v pisarni, sorry. Dobro, ne treba videti te detajle pušnik. Ampak v glavnem si na polno okužil, jaz sem bil 4 dni, sem imel vročino 39,5, nisem mogel gledati ne nič, čisto bogi sem bil. In potem sem imel idejo, da bi naredil neko reportažo, kako sem zbolel, potem ko sem spoznal neko ful simpatično dekle iz Azije, je rekla, da se je preselila v Slovenijo, ker pri njih je bila ful gužva na cesti. In Godler, kaj je gužva na cesti? Ja, vedno, ko sem vprašal, zakaj se je preselilo v Slovenijo, rekla, kolona, kolona. Ta joke si rekel porabo, a si ga nagradil porabo? Ne, nisem. Ne. Nisem, to nisem kje porabo. Ej, tukaj bova nadaljevala, pol Jan David Klenjak že sodeluje, seveda, to je naš kolega komik, ne? Če kmalo ne bo nastopil, bojo tele intervju, kmalo postali oblika Bliroje nekoč, ne, se bat, to so že zdaj. Ne? In Marko, koliko procentov dopisnega materiala dejansko uporabiš za oddajo? Se pravi, zdaj se pogovarjamo pa malo o tvojem YouTube kanalu predvidevam. Alo, Godler, jaz se ne vem, kaj je to. Ma dela začeti z Godlerjem, smo pa glih pre Godlerji, tako da kao je neka kontinuiteta, a? Ja, večino, mislim. Itak tam pišem namensko za oddajo, tako da razno če celjec kaj da ven, ker smo ali predolgi, ali ker mu ne paše s čim drugim, ali ker mu ni všeč, karkoli gre vse notri. Tako da večina materijala, ki ga napišem za Godlerja, gre notri. Za YouTube pa isto. Za videe pišem namensko, tako da sicer potem popravljam, mečem dele ven, ampak na koncu, kar napišem, uporabim. Lepa, lepa. S Celcem smo se pogovarjali pred novim letom, tudi ko dela male risanke, pa toliko ste imeli gdih pauzo z Godlerjem, ne? Ja. In sva te malo porostala, pa tvoje te pane, ne? Pane, kurac črta. Ja, nekaj, folk toliko proti panom. Meni so pani kar smešni. Zabava me. Pani so zanimivi edin čebelama, ok, vidim, to veš. Oh. Temnek smo, ja, temnek smo. Dobro besedne igre, stari, sorry, ampak ne moram okoli tega. Ma stari, besedna igra je masturbacija na nek način, veš, kakor kao pokažeš, da znaš malo z besedom več, kakor pač si misliš. Ne, ampak... Ja, ampak te ne nasmeje, ali kaj, neka dobra besedna igra. Ker ja, ampak mora biti dobra in smešna. Ja. Ne, to, sam po sebi pa ni nujno, da je smešna. Le, se mi se gremo tudi pane v tem kvizi, ki snemamo s Težkijem, ne? Se zbil že gost, ne? Se je svidel, mislim, si trpel, ne? Ti morali trpeti meni, ker Težki to zreže na pol urce, ne? Desetka kanal, YouTube, Facebook, pet te gleda. Ampak ja, no, mislim, pan se je, ampak smešen mora biti, smešen mora biti. Ja, dobro, tudi joke mora biti smešen, vse je lahko slabo, veš, to je stvar izvedne. Ja, se nekaj večina res njih napišem, ta slabih. by the way, ena super stvar, naslednji teden, zdaj v ponedeljek je šel daja, potli 1. februarja, imamo pa blooper reel. O, za nazaj. Ja, in to bo po mojem naredno smešno oddaja. Ne da pisati in samo, o, se spomneš, ko se je takrat zgodilo in pokažeš klipe. Ne, blooper reel, stari, fantastične, mama. Veš, ono, kukor bombaš, to variant, Težki dobro zarezil in nas osramotil, kukor je treba. No, v bistvu bo malo roast v nas, ne? A bomo kako lahko vrli? To bomo pa videli, to bomo videli. Ampak gremo naprej, tukaj le MC Povš, ne? O, kaj pa dela Godler, ne? Godler je zanimljiv. A MC Povš slučajno pseudonim od Godlerja, ne? Ko rab pozor. Možno, da je tle inkognito piše, da hoče, da vidi, kaj govorimo o njemu, ko ga ni zdraven, ali kaj takega. Če pa po drugi strani, Godler bi mogel biti na internetu, da bi lahko to pisal, tako da ne, ni to Godler, ne, smo safe, smo safe. Kaj dela Godler? Ja, on je tisti, ki na koncu pove stvari v kamero, v glavnem. Vsake toliko doda še kaj svojega, poišče kakšno novico, ki mu je zabavno, pa kakšen štos napiše, ampak večinoma ne, večinoma je on na koncu tisti, ki prebere naš material in je nekako the face oddaje. Pa tukaj le slo muzika nam sporoča, da je Godler ob nedeljah pije japonski viski z orankarjem, ne?
Ja, imajo te svojo oddajo. Dejansko ne spremljam, kaj vse dela Godler, ker ima preveč stvari. Tudi milijonarja fura, pa ne vem, kaj vse. Ampak je kar proaktiven fant. Pa knjigo je napisal pred kratkim, se jo imam nekje doma. Samo ne pri računalniku. Ja, končale v peči. A ja, ne, sorry, ne smem upovedati. Ne, stari ta urankar, jaz tudi... Čas vse spremlja, veš, ki je bilo tega malo, ne? Yeah. Stari, zdaj tega je ful. Še to naše, kdo to gleda, teh 15 ljudi kapo dol, no, kapo dol. Mislim, a veš, če ne bil drž od zuni, po mojem, to so ljudje športniki, niso skozi za kompom, ne? To bi bili narav zdaj. Ti kaj športaš zdaj, uhraniš kaj kondicijo, imaš nek dnevno rutino? Jaz sem si kupil enkrat oktobra ali novembra sobno kolo in na njemu na ful, na polno kolesarjem. In moram priznati, da se kar dobro obrestovalo, ker sem si izvil gležen enkrat konec avgusta in potem nisem mogel več nič športati nekaj časa. In so mi šli kile ful gor. Prišel sem na 95 kil, zdaj pa sem začel ful kolesariti, malo bolj paziti, kaj jem in sem padel dol na 87. Ok, včeraj sem imel neko super pojedino, sem šel malo gor, ampak sem kar lepo za enkrat skušal in nadaljujem to stvar. Danes v bistvu potem, kot le končam s tabo, če ne bo že čas za iti do mojih na kosilo, bom šel malo kolesariti. Ja, kukar da ni zdaj doma, ne? Kaj? A ja, domov, staršem. Do mojih domov, tam, kjer moji živijo doma. A ja, valda, ja. To je dobro, to je dobro. Jaz ne morem jeti, ne, ker sem, veš, jaz sem zdaj v Ljubljan, moji so pa v Zasavlji, ne? Napiši si kaj. Napiši si kaj, da greš nekaj snemat ali karkoli, bolj takurec. Ma, ne bih kužil, veš, kaj, jaz delam kdaj tudi z ljudmi, stari, celo parkrat sem fotku, ne? Opa, ne. Ja, pol pa une aplikacije sem si tudi naložil tje trapaste, ne? In sem njemu neke čudne stike z ljudmi tam okrog novega leta, pa... Ja. Slikajte, kdaj te najemijo tudi kakšni tako pari, ej, slika nas, ko se dajemo dol, ali kaj takega, ali... To sicer, ne, sem pa slikal že prostitutke in prostitute, ja, in tudi transvestita enega, pa ne onega, ki je bil v rogi pri nas. Okay. Ne, je bil transvestit ali bil samo malo psihično? Ne, tip je bil transvestit, veš ko? No, se bova okay. Pa, tle mava. A obstaja tema, avokado sprašuje, s katere se ne bi šalila. Ja, avokado, iz tvoje slike, pizda ti materna, ko imaš to za eno češko? To že reala sliko, ali ko? Alo. Ne, že s takimi opaski. Ja, jaz lahko se vega stop streaming, kadarkoli hočem, veš. Ali ni v studio. V glavnem, ne obstaja šale, s katere se ne bi. Mislim, tema, s katere se ne bi šalo. Dokler lahko nekaj smešnega povlečeš ven iz tega, meni je vse god. Od smrti otrok, raka, kombinacije tega dvojega, vse gre skozi. Tako da, mora biti pač smešno, ne? Moraš kako upravičiti, zakaj greš neki dark delati ali neki malo tako neokusnega. Razen tega. Spomniš pod belškoga džovka v malem krisu? Ne. Super je bil. Tudi, ki je pol Slovenije zbiral denar za ta malega milijonarja, ki se je šel zdraviti v Ameriko. Yeah. Pod Belšek se je razpisal. Dobar, yeah, res? O ja. In folk stari, ne, je crkva od smeha. Boh ne dej, da bi kjer to prepisal, pa dal na Twitter, kamarkol, ker pa bi bilo pa pizdarija. Če objaviš na Facebooku brez konteksta, to je što, spade malo drugače. Kot če na odru poveš, ampak ja. Itako si na odru, je avtomatsko vse pri nas se razume, da ne zagovarjaš nekih stališč, da ni zdaj to nek tvoj politični manifest, gremo zdaj vsi skupaj, ne vem, narediti to, kar dejansko pravim. To je samo neko ventanje, neka ta pretiravanje, zanalašč, hodnje čez meje, mimo tega, kar dejansko misliš, v to, kar je smešno, tako da folk malo potem popusti, se mi zdi pri teh stvareh. Vse pri nas zaenkrat ni še tako kriza, kot ki je v tujini, ko res lahko nafukaš zaradi tega, kar goviš na odru. Ja. Ko meniš Kristo, mislim, da je bil v Kanadi en primer enega tipa, ki se zafrkaval iz enega malega, ki je bil neka ta make-a-wish zadeva in je pol preživel. Neko bolezen je imel, ki naj bila terminalna, ampak nekako se je zvlekel in je preživel in on se nekaj zafrkaval iz tega, da on pač takrat ga je podprl, ker je mislil, da ta mali bo šel, zdaj kar nekaj je še vedno tukaj. In pač, ne vem točno, kaj je bil joke, ampak kako bo zdaj upravičil, to so te donacije in te stvari. In je bil tožen in potem je zgubil več 10 000 dolarjev na sodišču zaradi tega štosa. Jaz bil stari, kaj da fakt, pa sploh ni bo tako brutalno. Malo se spomnim, to je ono, ki je pol ta mulc bil tam še kar v publik, pa on tako, what the fuck, ti še kar v publik? Ja, nek takaj, ja. To je bi dober joke. Obstaja tema, na katero se ne bi šalo? Ja, ni ne.
Mislim, so pa ene teme, ki pa malo težje šale napisati, ne, zato ker bi bila občutljiva, ne, ker občutljiva, a si zaspančkan? Malo, ja. Malo, ja, se vem, da sem dotajal. Ne, sem samo zgodil, sem pred kratkim ostal. A res? Ma ja, spal sem danes ful, sem šel spati že ob 10, ker sem se najedel ko žival, neke te podstikerje sem delal, neke te kitajske želin krofe varianta in se najedel ko svinja. Res ne moreš ujeti, koliko sem se tega nažel, prav samo pobralo imel, šel sem spati ob 10, samo vlegel sem se na postelju, da sem malo odpočiti in kar enkrat je bila 3 ure zjutraj. Ja sem mogel še enkrat nazaj ostati, da si imeti zobe in še enkrat spati. Tako da me, res me je ubilo, res me je čisto ubilo. Nice. Ej, daj greva še malo se pogovoriti o telem tvojem YouTube kanali, ne, ki je seveda fascinanten, preko 50,000 ogledov imaš. Naročnikov, prosim. To, ja, to. 50,000 ogledov, to ima cel moj kanal škapi. Ne, super je, ne, začel si zdaj s temi plačljivami vsebinami in Admir Baltič, ne. Ne, daj mi povem najprej, kako to... avokado, ne, je hiter, je prej rekel, a nisi rekel, da hujšaš, ja, ampak če bi prej poslušal, rekel, da se je včer najedil, drugač pa pridno hujša, ne, tako da ima 87 kil, če bo šel kakat enkrat. Ne, danes mislim, ja, zjutraj sem se tehtal, danes pet mi je pokazalo 89,1. Tako sem šel gor za 2 kile od tega, koliko sem se nažel od teh funky dumplingov včeraj, to ni normalno, koliko sem jih pojedel, res je bilo bolano, kaj sem naredil iz njih, ampak sem bil ful lačen, ker cel dan sem se šparal, da se bom naredil. In pol, ko sem jih končno spekel, sem samo žrl vse, kar je bilo. In ja, malo sem pritreval. Ja, tak je life. Kaluža sprašuje, kdo je bil vajn prvi vzornik v stand-upu? Reči mene. Ne, bom rekel, pazi to, Admir Baltič, ne, valjda, da ne. Admir Baltič. Ne, itak, da ne. Pablo Francisco se je tudi pojavil, ko smo bili nekaj. Ja, ja, ja. Sam niti nismo vedeli, potem pa itak Robin Williams padel. Pa priješ pa hitne. Jaz ne vem, kaj bi rekel. Prvi dejansko stand-up komik, s katerim sem prišel v kontakt, je bil Eddie Murphy, po mojem. Ko je imel te Ropa Delirious. To je prva stand-up komedija, ki sem videl, je bila to. Potem počasi, ja, Pablo Francisco potem prišel, Bill Hicks, neke zadeve. Ne vem, lih vzornik, pa dejansko ne vem, koga bi izpostavil po sebi, ker sem vedno tak, da mi je všeč delati stvari po svoje in se ne preveč zgledovati po folku. Tako da, lih za vzornika bi težko rekel, da sem koga imel. Jeba je to, mislim, jeba lušenje, kakor odkrivaš stand-up, ne, pa so ti smešni, recimo, ne vem, ti itak klasiki Karlini Prajeri, ne, až pa pride pa, recimo, Bill Hicks, ki je prišel v Britanijo, je bil zrad njega pač nek nov val cel v Britaniji naredil tega humorja, ki so videli, da se lahko tudi kaj bolj politično nekorektno ga pove na odri, až pa slišiš pa za Daga Stenhov pa, recimo, ki je dokaj skrit, ne, komik s slehernikom, ki je pa fakt brutalen, ne. Ja, ja. In to je na dobri način. On je primer komika, ki nima teme. To bi ona preveč na harta, ampak dejansko je smešen pred njih, ne. Dejansko upraviči, zakaj gre tako temno. In gre temno. O, ja. To mi je ključ, nekaj znati. Bom dal, tacajt, kot boš ti ga razlagal od Baltiča, bom dal dati link, ali pa se lahko piše, Digging Up Mother. Kako je bar beku samomor od svoje mame. Ja, ja. There's no God, there's no afterlife, mislim, da vtipkate v YouTube in dobite super stvar. Ne, zdaj takoj seveda, ker bo Žerjal zdaj povedal, kako je bilo snemati z Baltičem, dej povej, no? Snemati je bilo cool, je šlo vse ful gladko. Zmenil sem se precej hitro za 10, da lahko uporabimo. Z ekipo sem se zmenil ful na hitro, ko so ful fanji od Admirja in so dosti sodelovali z njim, z Admirjem. Itak Admir je pisal v bistvu, da bi on to rad posnel za stojn, za RTV. Samo da RTV-ju ni dovolj imeti samo njega, da če bi še kdo prišel zdraven, isto za stojim posnet uro svojega materijala, kar so komiki so popizli. Folk je bil jezen na Admirja, kako lahko sploh pristane nekaj takega in še njim piše kaj takega, jaz čisto popizli. Jaz sem pa dobil idejo, zakaj sploh rabimo RTV, se lahko jaz to dam na moj kanal, pa tam tržim. Tako da potem sem jaz posnel ga na koncu, jaz sem sproduciral celo zadevo in objavil na mojem kanalu kot vsebino, samo za člane. In bila zelo zanimiva izkušnja, moram reči, dosti novega sem odkril. Recimo? Že samo, ko izpade tako snemanje, kaj vse moraš imeti zraven, publike nismo mogli imeti pač normalne, ker je bila korona že, ko smo to snemali, ne? To smo snemali, ne če dobro odpovem kdaj, ampak smo snemali v glavnem med nekaj temi ukrepi in zato nismo mogli imeti publike, smo imeli najete statiste, ki so igrali publiko.
In zelo majhna količina in se ful čuti tudi na posnetku, ne, da ni tistega pravega burnega smeha, kot bi ga si zaslužili nekateri štosi, ampak je bil bolj nek tak švoh smeh, ki pa še vedno mislim, da je bil ful boljši, kot da ne bi imeli nič. Ker vse nekaj imel Admir, da lahko potem malo reagira na to, pa tako veš. In, ja, to je kar pomembno, ja, to je kar pomembno. Kako pa ljudje pridejo lahko do tega posnetka, seveda raz partis ali kamarkoli ga bojo hitro na gor? Ja, morajo se včlaniti na moj kanal. Tako da greste na kanal Marko Žerjal na YouTube, se včlanite, je 3 evre na mesec in potem imate dostop do posnetka od Admirja. In poleg Admirja ba še kaj drugega v pladi, ne? Ja, jaz sem dal že v nekaj posnetkov. En je bil najboljši kratki film 2020, pa zdaj delam še nove posnetke, ki bojo prišli ven samo za člane. Tako da, če ne drugo, bojo prišli prvo za člane in potem za ostalo publiko, tako da boste dobili en teden prej kakšen posnetek ali kaj takega. Eni pa bojo prav samo za člane, kot ta najboljši film 2020, ta ne moreš videti, če nisi član. In meni je kar všeč video, tako da jaz bi ga priporočil, da si ga pogledate. Se pravi, greš na tvoj kanal, mislim, jaz se nisem nikoli nič prijavil tam na YouTube, ne? Razen to, da imam kanal, jaz sem zelo slab s to moderno tehnologijo, priznam, ja, lahko bi napisal, kako biti v tem. Kako to zgleda, možeš dati nater svoje, a veš, če to ti tvoje otrocko gleda, se to še nima kreditnih kartic, ne? Ali to lahko z debetno kartico narediš, ali lahko z urbano narediš? Mislim, da YouTube sprijema samo kreditno kartico, sem nov mesel na Vimeo, da lahko plačaš s PayPalom, ampak Vimeo računa ful enega denarja na mesec, mislim, računa na leto predvsem, to je problem, ne. Jaz bi za par mesecov bi še vzel Vimeo Pro, ampak za celo leto potem računa več, kot bi povlekel ven iz tega in pol sem tisto skenslal. Vzem je YouTube samo kreditno kartico, žal, to je predvsem omejitev, se mi zdi, ja. Ampak se pravi, kreditno kartico spizdejo pa otroci lahko staršem, ne? Dobro, gremo zdaj, ne. Ljudi vabiti temu, da to počnejo, ampak če ne drugo lahko rečejo, staršem, da jim plačijo. Dejansko mislim, da video bo dobro tudi staršem. To je res proper stand-up show in ne vem, kaj mora biti s tabo narobe, da ti ni všeč. Res je dobra predstava. Čakaj, del te predstave je tudi tale gibanica, ne? Ja, ja, tudi ta del, ja. Mislim, to je Valič, mislim, da objavil, ne? Ta je super bit, super bit. Nor je. Je na YouTube in je še boljš predstava, ne? Ker Admir je res izjemen komik, izjemen komik. Pa lahko gledamo tudi vdaj, kaj dogaja? Ja. Dela za konkurenco, prasec. Ja, se vem, meni grejo na kvaliteto, se veš. Ne, lučni so. Ena stvar mi je pa čudna, ne vem, koliko te spremljaš, ne? Za to konkurenco sta pisala pred tem tudi, seveda, Bergant, Papič, lalala, pred leti, ne? Zdaj pa Bohen pa Novak, ne? In se je tudi zaključilo, da se vrnil Karas nazaj, ne? Ja. In stari so te improvizatorji spodrili stand-up komike. Ja, se vidi na materialu, pol. Ja, boljši je. No ja. Če ne drugo je boljši, sigurno Artač kot Jonas. Jonas mi ful ni bil všeč kot voditelj tam. Se tudi Papico je vaše spizo čez njega, kako pač tudi, če napišeš to z dobro, ga on pove čudno in potem spade vse neki meh. Ampak, ja. Ta njihova oddaja, moram priznati, da mi je tako... Malo mislim, da se lovijo, sploh ne bi vedeli, kaj bi radi delili na trenutke. Ful imajo neke te rubrike, vmes pogovor z nekom kvazi znanjem, ki ne pelji nikamor, ne vem. Jaz imam rada, ko je neka tako oddaja, da dela eno stvar in da je dobro v temu. Tukaj pa mislim, da se malo lovijo okolje. Edina stvar, ki je ponovadi dobra, je ta mala terasa. Tam ponovadi kar skinejo, ne, neko stvar naredijo, neko zabavno parodijo. Ampak ostalo pa ne vem, mislim, da malo se lovijo in škripa. Vem, ko je začela izhajati ta, kaj dogaja, so nam vsi čestitali na planetu, kako dobro delamo naše delo. Ker komaj takrat je se izpadlo, koliko smo dejansko bolj ulaufani in boljši od konkurence. Ne, pa mene je to super, a veš, kot mladem, mislim, svežem, nadobudnem komikom, leč dolg nisem, ne. Da dejansko sta kar dve oddaji, ne, kukor folk piše za njih, kot so komiki, ne, in da se to spet vrača nazaj na televizijske kanale, da ni samo po nekih kildrih skrit stand-up, ne, ker dejansko si zaslužite, vi kot dle časa že ustvarjate in znate pisati nek prostor, ne. Ja, mislim, se prosto se narediš lahko sam, se jim. Zato sem začel svoj YouTube kanal, da imam nek plac, kjer lahko pišem in ustvarjam. Predvsem, ko sem začenjal, sem imel ful manj nastopov, sem si jih želel imeti. Ful več sem imel te želje po kreativi in podaj stvari ven. In takrat bila to edina opcija v bistvu. Edino je pač ta diskrepancija med tem, kaj plača račune. Je televizija bistveno boljše plača vse skupaj kot pa YouTube, ne.
Mislim, ja. Razlika je brutalna. Sploh ni tako, da plača dvakrat več, ne vem, desetkrat. Res je smešno, kako nazaj je trenutno še slovenska internetna scena za televizijsko. Mislim, da se bo to obrnilo v prihodnosti sicer, ne? Mislim, da se bo vse skupaj preko slej premaknilo na net, ampak nismo še tam. Mislim, ja, sploh, če gledaš več neke televizije, zanj sem bil Parkurenčič, gost v tem jutranjem delu TV Ljubljana, ne? Ne. Oh, tisto pa je neka televizija, ki... Ja, tisto je super, ne? Ampak sem ga upravljal, ne, kuk cajta delava, za koga delava, je rekel, aha, to so malo starejši Ljubljančani. Ne, in sva talala cukor, pizdo materno, stari inzulin bi rabil, če bi mu sladkor. Ne. Da neštekam, a res, kako fino, Luka, ja, a res, kako. Ampak neštekam, včasih živijo take televizije, ogledal imajo ful manj kot jaz, recimo, ne, na YouTube. Kako, kje pridejo skozi z programom? Ok, si pač malo šparajo, imajo studio, noto v trgovini s kauči, enkrat pač so zamenjali studio, ker se je un kauč prodal. Je, ne vem, pač res je, se malo znajdejo, da pridejo skozi, malo bolj poceni, ampak še vedno, kje imajo denar za tehniko in za voditelje in se skupaj, mi ni jasno, kako se to da na televiziji zrihtati in zakaj na YouTube se ne. Ali pa sem samo jaz slab v trženju, kaj pa vem. Od kje pride denar, stari? Sej, mislim, tukaj lahko razkrijemo skrivnosti televizije, vsa vsebina, ves šport, ves entertainment, ves news, vse je sam za to narejen, za tiste glasne bloke. Ker oglasni bloki plačujejo vse račune. In ko reče, no, se vidimo po oglasih, stari, to fucking plačuje štram in položnice in voditelje in tako naprej. Ne, to razumem, samo presenetljivo, da je toliko več denarja tam, kot pa na YouTube. Ne? Jaz bi tudi komod dal moj video, zdaj pa oglasi notri, če bi to prineslo, ne vem, par sto evrov na vsakega, ampak ni niti ponudbe, niti nič, tako da. Product placement u večers. Ja, se, hvala Bogu, da imamo take sponzorje carske, kot je u večer. Ampak še vedno nismo tam na istih cifrah, to hočem povedati, ne? Ja, že, ampak če bi zrad tega u večeri predali, ne vem, zato, ko so se pri tega pobjavili 1000 stolov, ne? Pa ti tudi dubu kazga Jurija, ne? Ali pa kaj več celo, ne? Že, to je tudi res. Vprašanje je res potem, če toliko več proda televizija. Se ne znam, zakaj smo toliko zapadli v to debato konkretno, sorry, to sem jaz malo načel tako. To so stvari, ki jih jaz razmišljam na samem, veš. Aha, ja, nekateri drugi gledajo stvari, kakor se začnejo zju, pa ne končajo stup, ne? Ampak Marko pa razmišlja o strategijah in marketingu. Ja, je treba, nimaš druge. Ej, Baltiča sva se malo dotakla, ne? Tako da definitivno se splača pogledat. Imamo pa zdaj še eno temo tega tedna frišno, Rog. Ne? Rog. Aha, tam smo mi v socialnem centru, ki so ga zdaj že malo začeli podirati, tudi parkrat me stand-up in enkrat je tudi Marko Žerjal bil tam. Daj mi povej malo, kakaj spomine imaš na ta nastop v Rogu. Spomnim se, da je bilo izjemno čudno. Publike je bilo precej malo. Tak je bila, mislim, da je bila kar zagreta sicer. Je bila kar taka publika, ki je prišla se smejati, ampak je bilo res malo. Poleg tega, na začetku mojega nastopa je prišel en tip ali ena oseba, ne vem, ti praviš, da je neki trans, tako da nočem zdaj tukaj inštitut 8. marec izpraviti na hrbet, ker kaj narobe identificiram. Ampak meni se zdelo kot tip oblečen v strgane najlonke, ki je prišel, in samo to, samo strgane najlonke, nič drugega, ki je prišel densat pred odr med tem, ko sem nastopal. To je bilo silo čudno. In še tako na normalnem nastopu bi se lahko zafrkal, ok, wow, kaj je to za en kurec. Ampak ko si tam v Rogu, se jih ne moreš, ker ne vem, o moj bog, marginizirana skupina in ti se spraviš njih, ali kaj, čeprav ti den so pred odr, no polnaka, ampak, znate, to je... Ni to čudno, čuden si ti, če tega ne sprejmeš, kot nekaj, kar je zaželjeno na nastopu. Tako da samo nisem vedel, kaj narica, samo počakal, da je od den so rekel, ok, in šel naprej. Ja, smo ga pospremili tam odzadi, da je šel v drug prostor in pa se je kurba vrnil, ki je mu sam še tagice gor v enem trenutku. In na koncu je malo oblečen, ampak to je šel samo navzdol. Dobesedno. Ja. Na koncu večera je bilo problem, ker je parkrat nekdo rekel kurba ali pa neki, ne? Da je pa en odrasel tip stari, čeprav je trans ali pa karkoli, v fucking sam gatah bil tam, to pa ni bil problem. To so različni standardi pri različnih idejah, veš, se štekaš, se vedno se malo prilagodiš, tam kam greš nastopati, nisem zdaj un komik, ki pravi, da mora se, ne vem, plac njemu prilagoditi, malo skušaš prirediti zadeve, ampak ja, sila čudno. Nekaj posebnega, vedno nam bo ostal spomin v ta Rog, hvala Bogu, imamo tu še nekaj posebnega. Slabo ga ne bom, to je sigurno.
Ja, ne, super je bilo tudi zato, ker je bil open mic in so bili mlajši komiki. Prvič je ta, kako bi sem temu rekli, plesalec, je mu nastop pred Matijo Grkmanom, ki je bil ta prvi, mislim, da ne, jaz sem povezoval in je šel ta prvič gor, pizda, to je pa kar, če imaš 10 nastopov, pa se nekaj tazga zgodi, zmrzneš pa. Se ne veš, kaj narediti, čisto. Se spomnim, ko smo jaz kakšne nastope na začetku in je bilo kaj čudnega v publiki, pač ne veš, a nadaljujem, počakam, da se stepajo do konca, kaj naredim. Ne vem, je bizarno in sploh, ko začenjaš in nimaš izkušen s tem, res ne veš, kaj narediti. Če jaz sem malo zamrznil, ko je prvi tip tam plesal, ampak sem se pač malo nasmejal v situaciji in pol šel dalje, ne. Ampak če si pa na začetku, te pa ful vrže stira, ne veš, če se nekdo norčuje iz tebe ali kaj, ne veš, kako reagirati na to, je kar malo tako, kar malo čudna situacija, verjamem. Kako je, dejansko kaj naredil, jaz takrat sem bil še v desetki, se mi zdi, ko se je to začelo dogajati, sem komaj potem. Ne, prvič je kaj gor naredil dve piruete, da se je malo pokazal, ne, in pa so ga najprej te punce, ki so upravljale prostor, tudi vmes pospremlje, ne, pa sem ga še jaz tam od zadnji malo dede, tam ne, se ohladiti. In pa se je seveda vrnil. Vsakeč, ki se je vrnil, je bilo meni oblečen. Še dober, da ni. Ne, smo končali, ko smo končali. Ja. Da nismo lahko končali do konca. A ne, je tip. Da bi stari. Tukaj le MC Poš sprašuje, fantje, držite se, da imamo morala umetniška žilca. Ne pade, točno to želijo narediti z ljudi, zlomiti psihično in fizično. Ajde, zmagu bo smeh nad bedo. Iz tvojih ust obožil šesa, MC Povš. Iz tvojih ust obožil šesa. Ja, MC Povš je mogu že jeti, ker fantje, držite se, jaz se ne bom, ne? Je, to je nasilje. Prvodi. Stari, trp, kako moramo mi kdaj na teh nastopih. Le, jebi ga, se vemo. Ne, a ko mi čakam, veš, tukaj tudi sklenja, kam se kdaj menva, kako je bilo včas fino jeti dol v Giga, ne, v Kjuder, ali pa v Činči na Polet, ali pa te dol Hvaliči, ali pa Hteb dol v Koper. Ne? A kje pogrešaš tele zdaj open mic-e, baš kakaj te nostalgične spomine že? Komaj čakam, da se to spet odprem, da lahko gre malo nastopati, malo med folk, malo se družiti, kakšno pivo spiti, to mi toliko manjka. Ne, da ne pijem piva, ampak je razlika sam pa s folkom, veš. Je res ful pogrešen stand-up in vse povezano z njim. Povezano, že samo vožnje s komiki v avto na nastop pogrešen. Ko si tam v avto, pa malo se debatiraš, pa podjebavaš, pa nekaj gor dol levo desno, pa potem vožnje nazaj, ko še itak toliko bolj sproščena, pa se malo drkaš, a, un što se ni šel, a, prošegodac, ali karkoli, malo podjebancije. Res pogrešne te stvari in komaj čakam, da se odprejo se skupaj nazaj. Ker če se ne bo samo, bom pa mi začeli delati črno, dogodke na črno, pa bolj me kurac, sem riskirali kazni ali nekaj, jaz ne vem. Ja, res ne trpim več teh jajc. A si to spremljal, kaj Američane slučajno? Ko misliš? Zdaj v času karantene tudi v New Yorki so začeli nastopati po dvoriščih, tisk imajo pač opcijo dvorišč, ne? Ja. In pa na stolpnicah gori, imaš tudi spešle. A res? Sam Morrill je glih kar dal enega ven, stari, kukor je pa fantastič. A veš, si da vrh stari New Yorka in cel cityscape imaš za sabo. Ja, ne mogu si zamisliti boljše scene za filme, stari. In pa je združil iz 20 nastopov na Rio Video in Gas. Ja. Ja, pač, dejansko, to sem vedno, še vedno sem zdi neko krpanje, neke luknje, tako za silo, ne. Itak veš, da za ni cool nastop na vrhu stolpnice, ampak ni dejansko tako dobro, ko nastopati v fucking klubu. Ja. Bogom so klubi, so primli, ker to je najboljša opcija za nastopati. Ampak mi pa je všeč, da vse nekaj miga. Tu sem gledal, da ponekod, recimo v Floridi, nimajo nekih teh omejitev in folk imaš vedno nastope lahko. In kar malo se mi joče srce, da ne morem tudi jaz nastopati v živo, ne vem. Dejansko, prvi vale sem še nekako priživel, sem imel, sej bo, vse še 2 tedna, pa bo, ampak ja. zdaj pa kar malo trpim, no. Mi res manjka, da trpim vse. Še ne morem imeti človeka, niti bi prišel do mene in da bi imeli livestream v živo, veš, ker ne moreš se družiti niti v dveh, niti če se oba testira na isti dan, niti nič, ne, vse je ilegal. Tako pa, pleksi steklo. Manj ne bom dajal pleksi steklo v kuhnju, si vsaj, Simona. Ja, ne, preprosto. Lahko sam tako narediš, tok, ne, pa zgleda, kude pleksi ste. No, se vse je. Ja. Slow muzika nama sporoča, Gucci, kaj Gucci, kdo jaz ne vem, Gucci je strga na naljo, ki je trenutno so razprav. Ok, a je to res, a je to joke, da je Gucci začel strga na naljo, ki je prodaja. Stari, ker to so tako te hlače, ko jih folk fucking nos, ki so raztrgane v štarti.
Daj me jebat, stari. Jaz sem vam skus raztrgane, sam med nogam, ne pa tam po kolenih, pizda mater. Pa ta bunarija, to mi gre da kurat, stari. Ko nosijo brez štomfo ali pa sta kratkem štomfo še po zim. Stari, to cela generacija bo imela revmo zaradi te mode. Muzika nam ne bi legal, po mojem, kot prvo, ok. Kot drugo, po mojem, to res, preprosto... Folk prodaje vsega, ne? Vse proba, da vidi, kaj se zgodi. Se, že ko so začeli prodajati takrat, ko si rekel, strgane hlače, že tisto mi je malo, ja, da bo to kupil. In evo ga, povsod so. Mislim, kot da bi folk dači je kupoval. Evo, in slo muzika piše še, da v ZDA zdaj pričakujejo padec glede let, ne to daj, ker ne bo več Trumpa. Dejansko, ja. Ta folk se je toliko hiperspecializiral Trumpa, da zdaj vprašanje, kaj bo sploh še govorili. Itak Bidena ne bojo neki komentirali negativno. Tako da kaj dejansko bojo še govorili. Pri Trumpu so si privoščili ful, pa ful so sedeli, kot da so nekaj posebnega. Všeč mi eni komiki so imeli neko zajebancijo. Komik, ki se končno drzne privoščiti Donalda Trumpa. Bilo, ja, mi je, ne bom več bil tiho, ni mi všeč Donald Trump. In, ja, jaz se pa ne strinjam čist, ne, ker Donald Trump za njih je to, kar je za nas, mislim, za vas korona, ko pišete za te naše late night show-e, ne? Ker žerjal je zdaj seveda zmrzno, ne? Si nazaj. Ne, še sem zmrzno. Si zmrzil, dobro, le, bom jaz malo flota cajt. Slišiš ali? Slišim te, tako da saj neki, čak bom dal takole dva, da sva. Ok. In mene se vidi, ti pa tam, evo, okay. Akcija. No, Donald Trump, jaz sem že gledal tale Trevor Noah, kukar ima, ne, tale Daily Show, ko zdaj vod. Stari so že začeli naprej, ne, sej, materijale na zmanjke, stari, pa končno ni tega Trumpa kurčega. Isto, ko prna stari Jelko, kacin, ki jemo skus ta znucan materijal, že dva tedna pa bo, ne. Je, ne se po en stran, je res, vsi so deli nekaj, što se vrčas na Trumpa in je postalo ful repetitivno in ful se je znucalo vse skupaj, ampak vse neko temo so imeli, veš, zdaj, res jim je ena stvar zmanjkala, tako da vprašanje, kaj bo zdaj naprej. Slo muzika, slišimo, čau! Slo muzika je legenda, stari. Stari. Veš ko, jaz imam tukaj ta luksus, ne, ti pri 50,000 followerih dejansko ne veš, kjer te followa, ker pač jebi ga, da smeš gledati teh otrok preveč, ne. Jaz ko imam teh 500 naročnikov, stari, dejansko pogledam in ko vidim, ko so na druge stvari naročen, ne, yeah. Mi je prav the best, kukar vidiš enega tazga in mislim, da je prav tale slo muzika tako, kukar vidiš, da je on, da imaš maht, veš, da posluša femiče. Največjih supporterjev vseh časov, by the way. On je un fant, ki je parkrat kar prišel na live stream in mi fuknil 100 evrov, da pojem limono ali kaj takega. Čakaj, da ta z limono, jaz mislim se zajebava, stari. Mislim, dejansko... Zakopi, ali folk plačil 100 evrov, ok, se vemo, ja. Ne, že večkrat je prišel, to ni bilo enkrat, to je tip je parkrat prišel in mi kar tako doniral 100 evrov in mi je nekaj časa držal po konci skoraj. Jaz sem lahko imel gretje, hvala slo muziki. Tako da, tip je izjemno car. Pa tudi mi pa je cool, manj zdaj to članstvo. In tukaj imam zaenkrat koliko enih 150 ljudi notri in jih lahko dejansko tako dokaj osebno poznam. Mislim, toliko malo jih je, da si lahko že malo zapomnim, kjer je, vse približno in imaš potem ful bolj osebno odnos z njimi, kar mi je ful carsko. Se pravi, kot da bil na faksi, veš, na FMF smo se v drugem semestri že z profesori poznali skoraj na ti, ne? Če pa na FDV pa pač neka inventarna številka do konca, ne? Yeah. Ampak svi glih pri teh streamih, imaš ti danske v planu slučajno zvečer? Ne bo nič danes, ne. Ne boš nič, ker Marko tudi pridno streama, ne, seveda jaz tega nagledam, ker tisti je pa res 2 ure, ne, jaz obljubim, da dova tukaj dolga danes, ne. Aj, ponovadi. Samo zgodarjem bolj 2 ure, ker takrat smo se pa res uživeli, ful. Ti se streami zgodarjem, pa mi je zaenkrat še vedno eden spet najljubših, res smo se najedli, napili konkretno, res je ful dobro. Pa še, a res toliko? Ja, pa veš, ja sem furo to, da sem ga vikal, veš. Lepa. Gospod šef, a vam je v redu zrezek? Ful sem bil tako veš čas. In folk se ful pizdo, o, zakaj ga vikaš? In bolj, ko se pizdi, bolj sem nekaj tle, te spoštljive fraze uvajal notri. Ful sem se zabavil. In zakon je šel do konca, pa ga uniku? Kako so, gospod Godler? Nisem hotel pretiravati, da je že očitno, ironično, ampak tako hotel sem drkati folk, ker mi tako všeč, ko jih podjebavam in ne štekajo. Res ful ljudi ne šteka. Ko se zajebavam. Isto za en video sem dal ven, ko delam tablo ciljev, to tle od zadaj, in folk ni štekal, da je pač zajebancija in da je mišljeno ironično, ker, o, Marko, ko si se spremenil, a zdaj pa si postal kot neka beauty vloger, kaj, ne štekam, kako folk ne dojame, da se hecam. Ja, beauty vloger, kaj se vidimo tvoj obraz.
za kukar dobijo s reklam model za zdravo kožo, ne le to srajne. Katastrofa. Lahko malo pogledamo, kaj imaš kaj odzadi, se pravi, kvihtu boš, nekaj punca si vzrihtu, nekaj boš jadro. Moraš pogledati video, če te zanima, moraš pogledati video. Je izjemno sarkastično narejena tabla ciljev za leto 2021. Aha, pa smeti boš dol nosil, ne? Love yourself, to je najbolj prispodoba za masturbacijo, ne? Rekaj, to je kao moda, je to, to ni smeti. A, druga. No, ko pa več, strgane najlovke so kar smeti, ne? Na Love Yourself sem imel dobesedno štozda, ne s tem ne mislim masturbacije, tako da... A, dammit! Ja, a, vidiš, to je to, ki je na prvo žogo pa zgo obrnu, bravo, bravo, se zdost pa dober pisc. Kako je, hm. Ja, ja. In pa svojo kreativnost zdaj ven daješ, kakor ni odru, ne, na svojih seveda blazno fantastičnih videih in pogovorih, ki trajajo 2 let, ne. A imaš še kakve druge kanale, ki recimo umetniško, pa prosim ne mi zdaj pišu, kaj začeš pilati, ampak še kaj drugega počneš zdaj vmes? Ne dosti. YouTube, s folkom se dobivam malo, ko se le lahko na varni razdalji z maskami in se kaj hecamo. To je pa več manj to. Zdaj, zadnji čas vse, kar delam, je praktično in zgolj YouTube. Kaj mali ga še na Instagram objavim, daj. Kuham, pečem, nove stvari probavam za jest, ko recimo te podstikerje, ki sem prej razlagal, to je bilo včeraj prvič in je bilo kar zanimivo. A ste vmes pullover za meno slučajno? Ne, že začetka sem tebo. A, dobro. Nisi opazil. Ja, super pullover, moram reči, no. Hvala, hvala. Tak, chainmail kapuca, mi je tudi všeč, veš. Ja, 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 to je dobro, to je dobro. No, jaz sem pa zanj škota igral, stari, sem imel RTV v kilt napravil in sem bil škot. Kdo bi si mislil, ne? Pizda, nikoli ne bil ga, no, da bi tebe dali v to vlogo. Sem ful mislil, kakšnega ne vem, bolj tako južnoafričan, ali kaj taki. Recimo, ne, veš, vse ene stvari imamo skupne. Ja. Slabo naglaševanje besed, ne, seveda, da ne, oni so bili belci tudi, ne, sedali so imeli te burske pizdarije, pustno. Ja, ne. Ko smo priseč majicah drugače, zadnji čas si ful obožujem kupovati smešne stvari za obleč. To je postal moj nov hobi. Zdaj napolno kupujem nekaj razne... Majica številka M. Kaj? Ne. Majica številka M. Številka M majice lahko dam na sebi, okej, ne spade za nekaj. Ja, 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 ured, kuk so pizda do pupka, če so še malo zarjadati. Ne, ampak kupujem res take bizarne, smešne stvari in bom po mojem naslednjem live streamu jih malo kazal. Tako da po mojem se pač prijeti pogledati, ker zna biti hecno. A, the best. E, slow muzika ti tukaj sporoča, YouTube ima zadnje cajte čudne algoritme, opozarja več na žive prenose, tudi only člans, only fans, nervoš, ali quite only člans. A, hiter je ta slow muzika. Ne pokaže pod naročni... Kako da ne, stari? To je čudno. To bo treba kak tweet napisati, ne? Ne vem, kaj je z YouTube-om zadnjem času po prvici povedano, ampak sem opazil, mislim, že tako tako, če objavim video samo za člane, moram narediti še posebej objavo na YouTube-u, ki lahko pač daš tekstovne objave, da folk vidi. Ne vem zakaj, ne razumem zakaj je tako smotano narejeno. Če pa je kaj, ki bi mogel biti tako obveščen, je ko pa pride vam video, za katere fucking plačuješ, to je pa res, verjetno si ga želiš videti, če si plačal za to, da ga lahko. Jaz ne razumem, kaj je z YouTube-om zadnjem času, resno. Res smo neke malo čudne scene. To live streamih tudi sem že opazil, da je slabo obveščenje. Tako da recimo zadnjega, ki sem imel, sem nekaj odgovarjal na neke praktične, mislim, praktične svete, sem dajal folku in take stvari. In je bil kar zabaven, vse meni tako. Neke materijale sem spisal tudi za to in se je kar dobro pokonektalo, pa nekaj tako je še spontano prišel dobro vmes. En tip je še zmontiral en del, eno minuto dolg, ko pač odgovarjam neko njegovo vprašanje. In je ful dobro montaža, torej mi je kar posrečeno, ampak ogledal pa ni bilo dosti, nek 300 ljudi sem imel, ker nisem ful oglašoval prej, ker sem imel par drugih komplikacij v lajfu, pa nisem toliko se vrgal to. Tako da, ja, ne štekam kaj z YouTube-om zadnjem čase res. Slow muzika sporoča, da sam prek objave se pride nanj, ne? Hvala ti slow muzika, ker to v bistvu je ful koristi na svet, veš, ker mi ne vemo, kak smo na te strani kamer. Ja, da, jaz ko objavim vidim vse, ne. Za člane vse, tako da mi je ful dobro to, da mi nekdo napiše, kaj se vidi in kaj ne. Sem drugače dal tu na prvo stran na YouTube-u, da je en ta razpredeljek videi samo za člane, tako da lahko vidiš tam načeloma, ampak ne vem, to je, ne vem, zakaj tako čudno dela YouTube. Vse ta, to članstvo na YouTube-u je zenkače v beta verziji, ne, tako da pač se bo še kaj spreminjalo, se bo še kaj popravljen, dopolnjevalo s časom, ampak lahko bi malo bolj streamlinili vse skupaj, ne vem, ne zvoni tako težko pizda se. Še vedno so YouTube, še vedno bi mogli imeti dovolj cash-a, zato da par developerjev to naredi v par dneh, ne vem. Ej, drugač, YouTube je imel eno grozno napako, jaz drugač se napritožujem, če se mnogo stvari v življenju, mora biti to problem, ampak
ta prejšnji backend, ne, za nalagati videe na YouTube, je omogočil, da si več video dal v vrsto in so se ti lepo naložili. Ne. Potem so kurbe naredili, novega ni bilo mogoče. Ne, in enkrat sem se razpis do starih, sem za ene naročnike nekaj montiral, dejansko znam celo montirati videe, delam take češke posnetke kot tle. In v glavnem jim pišem stari in pa so mi odpisali nazaj, evo. In so pač, itak so imeli nerbaš v plani, ne, da sem jaz to sprožil, ne, valjda nisem tukaj megalomanski idiot. Ampak ja, stari, zdaj lahko spet beč naložiš, cel kup videov pa naložiš. Ja. Tudi, počas dela. E, a imaš ti skupino, mora biti za Facebook, da bi jel kako zaprto skupino za te tvoje člane, ker tam pa ljudje, ko to scrollajo skuz? Imam, s tem, da je tako, je malo ločeno. To je neko zaprto skupino, sem naredil za podpornike, za folk, ki mi je doniral. In potem sem jim pisal po streamu in sem jih povabil noter ali kaj takega, ali če sem jih že prej nakazali, kaj sem jih povabil. Za člane pa zdaj imam pač le na YouTube uločeno, tako da malo imam na dveh koncih v resnici. Ne. Tam na zaprti skupini na Facebooku imam ljudi iz Patreona, pa, ki so mi donirali prej live, za člane imam pa zdaj ločeno in bi ful rad vse preusmeril na članstvo, da bom vse na istem mestu, ker je potem ful lažje tam vse obveščati in še raz stvari. Tako da, malo se dovin glede tega, ko bi rad to organiziral. Malo je vse skupaj čudno. Cool. Evo, tlele slo muzika ima, pa spet Facebook izbira, kaj pokaže, jak pis domate. Ja. Tudi je opazen, da objavim kaj smešnega v to našo skupino zaprto in eni sploh ne vidijo. Tako. Stari, mora biti ne reagira, ker ni smešno. Nas pa Olimpija 55 sprašuje, kjera je dobra knjiga, ko začne s stand-upom. Marko, kjera knjiga ti je bila všeč, ko si začel s stand-upom? Pa recimo tutoriale po moje iše Olimpija, ne? Verjetno, ja. Meni je Krojcer kupil enkrat na začetku Zen and the Art of Stand-up. In ta knjiga je kar zanimiva, da kar nekaj dobrih nasvetov. Po moje večina teh knjig od uveljavnih komikov, če jih prebereš, ti bo nekaj dala. Ampak največ ti bo dalo iti fucking nastopati. Ni ga često. Napiši 5 minut materijala, prijavi se na open mic, ko bojo spet, če bojo spet, bog daj, da bojo spet. In to je to. Nič ti ne bo dalo več izkušenj in več know-howa, kot pa nastopa dejansko. Boš štekal boljše, kdaj se publika smeje, boš štekal boljše, kdaj pričakovati smeh, bolj učinkovito boš pisal, vse to boš dobil z nastopanjem in s čim več nastopanja, s čim več eksperimentiranja. Drugače, če recimo, veš, eni folk se radi preberejo navodila za uporabo, pred nekaj inštalirajo, in tukaj imaš tale Comedy Bible, ne? Mislim, da je od Judith Carter, pomoš pa zdaj še na YouTube začel delati Scott Dickerson, ne vem, če ga ti poznaš, ampak tip je s friendi ustanovil The Onion, ne? In šraufajo komedijo, imaš cel kup enih podcastov, sam How to Write Funny napišeš v YouTube in jih najdeš, ali pa na pač unih karkoli poslušate podcaste. Definitivno ta Judith Carter ima tako recepte prav napisane, ne, ter postaviš trditev, postaviš drugo trditev, najdeš povozavo in iz tega smeh. A narediva en kratek izjiv predno končava, dejte tlele v komentar napisati recimo dve temi, ne, pa vam je naredila en joke iz tega. Ne. Jaz bom začel s to očitnem, Marko bo naredil en pan, ne, pa se pa poslovimo. Eh? Kaj praviš, Marko, sva za to? Gremo mi to stvar čudno. Gremo uno stvar, ko jo drugač pišemo mesece in mesece narediti v 2 minutah. Zakaj pa joke slabi, pred nek popraviš. To. Fakt že ceniti, koliko truda gre v to, da je nekaj dejansko smešno na koncu. To je še ena super, mislim, se grozen gledati, ampak je super. Zdaj sem seveda pozabil, ko je že v komedi seleri so imeli, pizda, vsak naključni je dubil 1 minuto in je šel gor bombat. Aha. To je bilo super. To je zanimivo, to bi... Take stvari bi ful delal, ali pa bi da folk nastopa, neki novi komiki nastopajo in 3 komiki uveljavljajo odzad z mikrofonom in ga zajebavajo. Vsaki što so stari, ne. To je to dejansko, to je to. In ko mislim, jaz nisem bil dobro, ko sem začenjal, ampak to je novodno. Neke take podjebanci zraven. To bi bilo kar zabavno, ampak težko verjetno za nove komike za prenest. Ful lažje bi bilo meni, da mi nekdo rosta medtem, ko delam nove fore, kot pa nekomu tako. Mogoče bi dejansko drugega mogli. Da greš par uveljavljenih komikov in vsak gre enkrat nastopati, medtem, ko drugi 3 ga rostajo, po vsakem štosu. To bi bilo kar dobro. Evo, nisva dobila ful nekih besed, sva dobila sam zahvalo od Olimpije. Olimpija, zelo lepo, ne, zelo lep nickname, by the way. Pa Jan Dan, ne, to je zajeban.
za tri črke krat dva. Ali poslušate Fejmiče, kaj si mislite o njih? Ves čas me komentirajo. V skoraj vsaki oddaji so me enkrat omenili svoj čas. Zdaj, potem mislim, da so malo nehali. Če ne, pa jih poslušam, ja, ker večino stvari, ki pač dela folk, ki jih poznam in ki so mi všeč, jih poslušam. Tako da tudi Fejmiče spremljam. Meni so cool, meni so cool. Malo bolj bi se lahko potrudili delati kakšne teme konkretne. Dosti te pogovorov o temu, kaj Bergant delal z ovcami ta mesec, oziroma ta teden, pa mislim bolj klobase kot kakšne druge aktivnosti. In tako, te stvari začel malo ponavljati. Ful rajši bi dokumentiral kakšne aktualne teme, ki take, po moje. To je bilo dosti bolj zabavno za poslušati. Na začetku so tako začeli, pol pa so opustili. To, ko berejo maile, to mi je kar zabavno. To pa mi je, to mislim, da je highlight in to morajo delati naprej. Ja, se zelo strinjam. Dodal bi sam še, da mi je vloga Papiča všeč, ko se kdaj potegne nazaj in je povezovalcem s ti Berganta, da jih toče, on pa sam nastavlja in potem misli, da Papič ni ta smešen. Papič je zelo, zelo smešen možakar. Sam se psti, a veš, ker mrš, ene mrš pstiti, ne, ja, te je ta drug smešen. Ne. Papič ful bolj lepilo te oddaje, Berganti pa samo on, ki prije renta. Ej, tu je ki ni avc. In potem je smešno pač. Papič je dejansko on voice of reason, ironično Papič. Ironično, prite me obiskati v umu bolnico Papič, jaz zdaj glas razumem na tem podcastu, ampak ne, mislim, da lepo deluje, njihova dinamika je kar zabavna. A ja, pa nekaj sem še spomnil, ko smo govorili o tem, o teh štosih. Dejansko sem imel na delavnici zdaj stand-upa, dve sem imel v decembra in v drugi potem so mi stala samo še dva notri, mislim, tri na začetku, ampak potem je tem izpadil in smo šli čez njihove fore. In je bilo ful zabavno gledati fore, kako so bile napisane od nekoga, ki pač ni še toliko izkušen in kaj je hotel povedati, veš. Fulkrat, ne vem, je imel nek smešen point, ampak ga je izrazil tako, da ni prišlo skozi. In z majhnimi popravki smo ful napredovali in ful izboljšili fore. To je ful zanimivo gledati, ko sproti pač analiziramo, kaj je štos narobe in kako ga popraviti. To res mi je bilo zabavno to delati. Ja, sam je pa jeba. Mislim, tukaj je ena nevarnost, da človeka ukalupš v tvoj, v tvoj način mišljenja. Ne? To je res, ampak po drugi strani, pač, če neka stvar ni smešna, je... mu bo vseeno povedal, da ni smešna. Tudi, če napiše drugače, bo vse videl, kaj manjka, ne, za naprej, da se bo malo zavedal. Tudi, vse itak bo povlekel po svoje na koncu v resnici. Vse nek svoj stil vedno razviješ. Ampak lih, da vidiš, kje je uno, ta stvar, ki jo ti razumeš, ampak publika je ni, veš. Ja. Mislim, to je glavni problem pri začetnih komikih, ker ne vem, preskočijo kakšen del, ki je ful pomemben za nastaviti setup in potem ne izpade tako, kot je njim izpadlo v glavi, ker je bilo nekaj stvar samoumevno ali pa karkoli. Evo, Jan Dan, hvala, Žerjal, super sta tudi vi dva. Se strinem glede Papiča, hodoril moderiral vse skupaj, res je, res je. Ej, vmes sem šel pa na Google, ne, kukor sem dal tebe tlele solo, Kill Tony je tista vdaja, se splača pogledati, K-I-L-L, kao Kill Bill, sam je Kill Tony, ker je Tony Hinchcliffe. Ja. Fucking, te minutke, pogledajte se vne te stare, ki je bila še publika, natr, stari, to prbija. In hodit će da kdaj je kdo dobar, ne? Ampak bolj zažgeš, če je folk slep na vodri, stari. Ja, ja. Ta cringe je vedno boljši. Mislim, najbolj znani slovenski posnetki, te, ki jih jaz komentiram, so vedno cringe. To najbolj zapali, une frizereke, isti. Ja, isti, je, komentiral svoje oddaje. čakaj, sem res. Smo gdje pre cringe, ne. Olimpija, a imate na svet, kaj se tu je tam privizatorjem, bi začel stand-upom? Ta pa je dobra. Napiši 5 minut materijala. Evo, jaz sem zglih, včeraj sem snemal z Luko Korenčičem pogovor, bo tudi čez par dni tlele gor na YouTube in na tem mojem kanalu predragam. In tip je improvizator, ki je tudi malo probo stand-up, glih to, da znotri improvizacije seveda. V Sloveniji imamo cel kup improvizatorjev, seveda pižama, pa vsi te težki, recimo, iz komikas so prišli z improta ven, ne? Valič tudi, ne? Karas, Bračič, ne? No, čeprav to niso stand-uperi klasični. V glavnem, stand-uperi pa tudi zdajšnja generacija, že Mastagič, pizda mu mater naj dober rato. Pa tale Mariborčan, no? Blendor Sefraj, fantastičen. Fora improvizatorjo je, da imate full luksus. Eno je, da se ne bojite odra, drugo je, da se ne bojite tišine, in tretjo je, da dejansko vete, kaj delate v prostoru lahko. Tako da, če imate kako dobro impro predstavo, jo lepo samte in pa zreducirite na 20% tega, kar je, pomečte vas vam boljši, in ostanejo samo še ta smešne stvari, pa ne na odr. Edin na svet, kakor je sam fucking na odr, čim prej, čim večkrat. Pa ne poslušati prijatelju, ker je prijatelj smešen in ne da v publiku. Živo publika, ja, ja. Račite ne pozna.
Jaz bi še vedno rekel, pisati je glavna stvar, ki je niso navajeni improvizatorji. Zaenkrat jim ni rabilo nič pisati, tukaj boš mogel pisati mnogo. Tako da jaz bi predlagal, spiš 5 minut za začetek. To ti bo najboljši začetek možen. Spiš jih 5 minut, zreduciraj jih na 3 in ponovi. To je... Res probaj biti tajt. Je... To je zelo dober nasvet. 5 minut drugačno odru zgleda približno 500 besed v Wordi, ne? Cirka. Nekje, ja, več ali manj. 560, sem tako. Mm. Ampak itak, ko priješ na ode, pozabiš pa odkud, kar okej več napiš. Ja, ja. Ampak si bo isprovizirali. Frizer. Ker da je pametna, pravimo i, či. Ko so dobre, ko so fucking dobre, oh my bog. To je noro, noro. Evo, tukaj imamo še avokadota s tvojo avatarjem, seveda, na koliko časa moraš napisati nov material? Ni neke predpisane te. Jaz sem, dokaj smo še nastopali, skušal ga konstantno pisati in potem pač sem imel nek ustaljen set in ko sem naveličal, sem stavil nov ustaljen set iz novega materiala in tako dalje. Mislim, zamenjaš, kako se ga naveličaš v resnici. Ko tebi neha biti smešen in ga zabavno govoriti, potem tudi publiki ne boš tako dobro izpadlo, ker boš imel manj tega sproščenega in zabavnega vajba ti. Tako da... Preko ga zamenjaš, boljše je po eni strani, ampak po drugi strani pa še vedno ga je dobro pilit. Ne? Tudi ko se enkrat napisal štos, ti ga lahko še vedno popraviš. Tudi ko je že štos, ki deluje, še vedno ga lahko diš še bistveno boljšega. Tako da tudi ponavljati star material ni grozna stvar, kar lahko dosti krat kaj novega dodaš. Jaz sem tako recimo, ne vem, štos, ki ga imam že dejansko 4 leta ali celo 5 pred kratkim, še dopolnil in še malo napihnut, tako rekoč in je postal, mislim, da še boljši zaradi tega. Evo, morbit nagledajo to sam komiki set, ne, se pravi, set je nabor vseh tvojih šal, kakor jih imaš, ne, pač recimo, če so to šale, ne, pač je to set in pol lahko recimo sam ta del daš ven, ne, pa daš nekaj novega noter, pa malo obrneš, pa ta vrstni red zamenaš in set je v bistvu ta tvoj program, ne, večera, ja. Da kakve šale. Sam še to smisel reči, recimo, Tižama je leto zaključval na Panči, celo mislim, da ne vršte puške v koruzo, sorry, bom zjebom v joke, ne, ampak jaz sem to enkrat naredil blagensko spremenjeno in me vrgla puško nazaj v glavo, ne. Mm-hmm. Čist proper joke, sam GSO, debate so bile fucking... Mm-hmm. Pa imamo komika, ko govorijo, no, ki je bila kriza zadnjič, ne, stari, ta joke si napisal leta 2008, prosim, no. Tako da nimajo neke težke življenjske dobe, pa načeloma, ko pa enkrat posnameš, tako ki je zdaj baltič, ne, moraš pa hoditi na nov napisati, ne. Ja, ja. Sej mislim, da ima že dosti novega, sej mu je bilo že interes njemu to posnet pa dati vam počasi. Ker, ja. Ene reference notri so tudi že malo tako pa se, recimo Hilda, pa Vegrad, pa te stvari je reče tako, ne, malo stvar preteklosti trenutno. Folk počasi več ne bo vedel, o čemu je govora, tako da je bil čas, da dati vam po moje tudi res. Ja, ja. Pa kul je, kukaj bil dejansko, veš, ko enkrat narediš prvo special, pa ta drugega, a veš, če je zdaj rabil cel življenje, do zdaj bo naredil do naslednjega v roku 2 let. Ne? Sploh baltički, zelo plodni pisatelj, kadar se lot. Yeah. Pa še kako aktualno stvar dodaš, tako kot na optimistih. Si jih gledal, okej. Okay. Seveda, da nisem plačil tega, se nisem na un. Ne, slo muzika jih je gledal. A ja, slo muzika yeah. Zvihar, ja. Slo muzika, dej sam poveša, če ti je bilo fajn, ker... Une besede nismo dobili, da bi bila joke pisala hvala Bogu, ne, tako da imava zdaj izgovor za naslednjič, da se kaj pogovoriva. Mm-hmm. Jure Fajon je napisal lol, ne, to narbrž leti na vse. Ne. To je ful dobro, ko se folk smeje, tako s 5-minutnim zamikom, ko si rekel nekaj zabavnega. To mi je vedno pri live streamih. Tako, čaki, kaj sem že rekel, da se smejo? Smejo se te, ne s tabo. ja, sej, ne veš, folk se smeje. Zakaj že je to? Znači, Marko, slo muzika ni napisal še, če jih gleda optimiste, ali ne? Neke aktualne stvari, očitno jih je, ne? Ja, mislim, kar sem slišal od njih je, da so dali neko revijo gor, ne? In potem čez usta je rekel, o, le, to se je naredil, kao da ni bilo posneto naprej. Jaz sem dobil informacijo od folka, ki je delal tanko tehnik, da je bilo vse delano v studiju. Aha, da. Live, tako da... bom verjel kar temu. Da, je, pa je super, ja, pa je super. Mislim, gledam, težave je res izgledalo live. Tako da je začelo 25 minut kasneje, potem sploh tisti Zoom pogovor na koncu s folkom je bil precej tehnično problematičen, pa
pa ne samo zaradi njih, pač folk, ne vem, tudi ko se ni pogovarjal z njimi, imel kar mikrofon unmutan in je bilo odmeva in vsega, ker niso imeli slušalk. Ženske so obleke, neke večerne obleke, da lepo izpadejo, jebenih slušalk si niso mogli dati ušesa, da se ne sliši vsega odmeva na laptopu prokletem. Mislim, precej stvari je bilo. Evo, Slup muzika je tle serijo zdaj napisal, seveda, da je gledal, je bilo posneto naprej, posnetek pred premiere. Aha, še pred premiero si gledal. Jaz sem premiero. Ne, ne, je bilo posneto naprej, ne? Aha. Posnetek pred premiere, ali ne vem, ne. Da bomo širili krive vire, ampak le, če praviš, da je Slup muzika v redu človek, jaz mu verjamem. Ja, zdaj me imamo spet to, ker sem bil od zanesljivega vira informacijo, da ni bilo vnaprej posneto. Čeprav to sem isto rekel, ne, ko je govoril neke stvari, ki se trenutno dogajajo in je bral časopisa, neko, ja, ja, ker smo spisali vmes z Brgantom. Ja, to bi lahko komod pač bil samo glasover narejen in to je to, ne. In tudi glasovanje so imeli neko preko telefona vmes, kaj ne se zgodi, tudi tisto bi lahko bilo pač zaigrano ali nekaj, tako da bi se dalo to stvar izvesti ne uživo, ampak meni so rekli, da je bilo uživo. Zdaj pa hoj znati. A dobro, pustva njih. Ljudje, najlepša vam hvala, da ste si pogledali na en pogovor. Upam, da smo vam malo popestrila tole deževno soboto. Uživite maksimalno naprej. V ponedeljek imamo na desetknem kanalu nov kviz, tokrat smo kar smešni. Tako, zaspremem. Ne, se ponovati je v redu, ne? Ampak tokrat je bilo pa dobro, tako energy bil dober, pa tako, se splača pogledati v glavnem kanalu desetke Facebook, YouTube. Marko Žerjal, seveda je YouTube, Instagram, Tinder, TikTok, ne vem, kaj vse živo. Ni da ni. Ona.com. A čaka, TikTok imaš tudi, stari? Sam še to? Ne, TikToka nima. Stari, jaz sem si podownloadil to aplikacijo, zdaj to vsem odraslim možakarjem rečem, pis, da to morate gledati. Ali, yeah. To je TikTok, ne? Yeah. To niso otroci, stari, to so mlade tjate pis, da kukar, a veš, tkule, potem pa naslednja je že tkule, ne? A veš, pa so že tkule, stari, in to je TikTok, ne? Jaka muda, pizdu mati. No, pustno. Misliš tega, ko sem gledal, sploh sem. Stari, sam nage mlada tjata so, kot da bi gledal, a veš, kakve druge spletne stredi. Ja, razumem. Fajn, preporočam. No. Tik hub, ali kaj takega. A? Kakšen tik hub, ali kaj takega. Ne vem, to obstaja. Mrbit še ne, mrbit boš pa ti to zalaufil in potem celo uspešen. Malo sem te bogo še pohecati. No, še enkrat hvala, čaki. Cep, TikTok ima drugačen algoritm, ponuja tudi neznane. Je to stari. To je cool. To v redu, to v redu. Še enkrat, Marko Žerjal, hvala. Pojdite se pogledati njegov YouTube kanal, naročite se na YouTube kanal, zato da te lahko gledali Baltiča. Ti imaš tale Patreon. Patreon imaš, ne, praviš tudi? Ja, sem vzaj, bi ful rad migriral folk iz tam na to stvar tle, da bom se na istem mestu, po reci povedano. Ja, ja. Da v karija teže najde, ne, da se na isto mesto. Ja, ta del je čuden. Gremo končati tukaj. Ok, zdaj pa malo ven Slup muzika, se strinjava, hvala za odgovor, dober stream Olimpija, hvala tudi tebi, hvala vsem, ki ste gledali, in pomahava, pa čau. Ajde, folk, čau.